pravzaprav tema ali pa lik ali pa neko podoba, ki jo opazim, potem narekuje, ali bom zdaj pisal pesem, ali bom pisal zgodbo, ali bom pisal pravljico. Tako da pravzaprav te stvari zelo v valovih prihajajo in so pravzaprav zelo različni. V otroštvu sem zelo veliko bral Alana Forda, Elo Peroci in Jožeta Snoja, ker sta bila kolega, novinarska kolega očeta in mame. Zelo veliko sem poslušal radijske igre. V srednji šoli sem se potem zelo rad ukvarjal z dramatiko absurda, pa s humorjem in satiro. Potem kasneje za časa študija in potem sploh naprej pa kup avtorjev in avtoric. Recimo zelo blizu mi je bil Steinbeck, pa Lojze Krakar, Izet Sarajlič, recimo Tranströmer. Od otroških avtorjev pa Miloš Macaurek, Karl Čapek, Jan Verih pa Gianni Rodari recimo. Tu sta zdaj pravzaprav dve vrednote. Njena je tak, ki je bolj družbeno viden, to je bila pravzaprav uvrstitev med finaliste za Andersenovo nagrado leta 2020. Sicer so pa te dosežki manj vidni, recimo to, da se po nekem predavanju, ki naj bi bilo recimo tako bolj imenitno z poslušalci in z vsem, usedem s hčerko od kolegice v slaščičarni na okensko polico, pa mi ona pripoveduje, kako je v šoli. To so take pravzaprav zmage, ki meni malo več odtehtajo še. V zvezi z Ropotarno je ena taka simpatična anekdota. Na založbi Miš so me prosili, če bi imel gradivo za kakšno knjigo, zgodbe, pravljice, karkoli. In se je izkazalo, da imam en kup enih stvari, ki pa med seboj niso povezane. Tako nekaj pesmi, nekaj pravljic, nekaj zgodb. Nekaj sem jih še napisal in so rekli, super, bo tudi to v redu. In sem rekel, prav, potem ne bo pa to Ropotarna. In da je tak nered bil ustvarjen, naključen pravzaprav sem prosil hčerko Klaro, da ne izžreba kazalo. In je potem izžrebala kazalo in vrstni red, in tak vrstni red je zdaj v knjigi. Zgodilo se je pa, da je kot zadnjo izžrebala pravljico, kjer bratec Cvit vzklikne: Klara, ti si ključ. Prebral bom pa eno zgodbico iz ciklusa teh zgodbico o pralnem stroju, Lučki, ki je tukaj na koncu knjige. Izbral sem jo pa zato, ker pravzaprav toliko kratka, da jo lahko v kosu preberem. Naslov je: Kako so pralni stroj, obešalnik in nočna lučka zalivali rože. A so venele, je vprašal pralni stroj. Mislil je namreč rože. Na mizici v predsobi je stal šopek rož iz papirja, ki je bil videti precej klavrn. A misliš, je odvrnil obešalnik. Ja, se mi zdi, ja. Najbrž bi jih morali malo zaliti. Ampak če jih z vodo, se bodo zmočile, je rekel obešalnik. Ja, potem ne z vodo, je bil mnenja pralni stroj. A bi jih s sokom? Po mojem bi bilo s sokom enako kot z vodo, je menil obešalnik. S čim pa potem? Ja, res, s čim se sploh lahko zali rože iz papirja? Du-du-bi-du-bi-du-dam, si je popevala nočna lučka. V predsobo je prišla malo na obisk. Kako temno ima tatule, je rekla med pavzo v pesmici in se priključila v vtičnico. Prostor je oblila rumena svetloba. Lej, rože, je rekel obešalnik. Lepo, je rekel pralni stroj. Rože so zasijale v rumeni svetlobi nočne lučke. Bile so zalite. Du-du-du-bi-da-dam, je sklenila nočna lučka. Kaj pa počneta fanta? A gremo kam? Je nato vprašala.